Obnovo bodo izvedli po korakih. Potem, ko so aprila sklenili arhitekturni natečaj, je steklo projektiranje prvega dela, ki mora biti končano do sredine januarja. Gre za območje glavnega trga Puglje v ulice in dela Rozmane v ulice. Računamo, da v začetku drugega leta nadaljujemo z javnim razpisom za izvajalca, potem pa računamo, da bo prva možnost, da pridobimo tudi sofinancerska sredstva strani države nekje na sredini naslednjega leta, ko bi pa tudi želeli začeti za izvedbo projekta. Zmagovalna rešitev ohranja, kar je v mestu najlepšega in najbolj značilnega, podarjajo avtori. Med drugim se bodo znebili stopnic. Če želimo čim več ljudem približati prostor, moramo seveda prostor narediti tako, da ukinemo ovire za tiste, ki so gebarno ovire. Pa ne samo za tiste, seveda gre tukaj za starejše, tukaj gre za otroke. Nov prometni režim je usmerjen v praznjenje mestnega jedra za avtomobili in ukinjanje transitnega prometa. Cilj je zagotoviti več površin pešcem in kolesarjem. S tem bo promet bistveno upadal in bodo v mestu se znašli res tisti, ki želijo tukaj nekaj početi oziroma nekaj opraviti. Parkirne površine bodo zagotovljene v ustreznem radiju, na ustrezni odaljenosti. Brez vsebinske izboljšave oziroma nadgradnje pa ne bo smiselna niti prostorska. Na teh komuniciranih z javnostmi, ki smo jih že imeli do zdaj od konzervatorskega načrta naprej in z javno delavnico od predstavitve Tusa in ostalimi, smo prihajali vedno do istih ugotovitev, dajmo urediti prostor, dajmo urediti promet in dajmo namestiti ustrezne osebine temu prostoru. Prva faza ureditev glavnega trga in dela Rozmona v ulice je ocenjena na dobrih 5 milijonov evrov. Od tega si do 85 odstotno sofinanciranje obetajo iz Evropskega kohezijskega mehanizma celostnih teritorijalnih naložb. Če tudi pogodbe o sofinanciranju še ne bi podpisali, pa nameravajo kljub tveganju konec poletja 2017 vseeno začeti naložbo, podarja Makedoniji.